Lepo zdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno, kjer se zberemo skupaj na Patreonu vsak dan ob 9. zjutraj. In če se mi želite pridružiti v živo, so povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju. In seveda, če spremljate to kasneje preko YouTubea, se ne pozabite naročiti na kanal, da ne boste zamudili novega videa. In kje smo ostali včeraj? Včeraj smo opozorili na velike količine dolgih pozicij, ki so se nabirale pri rasti čez vikend. In zdaj se je začelo dogajati nekaj zanimivega. Predvsem včeraj lahko vidimo, kako smo tukaj preko tega indikatorja, ki prikazuje nabiranje dolgih in kratkih pozicij. Včeraj smo začeli padati v preprodano območje, torej je začelo kar nekaj ljudi gledati na to, da bi lahko padli. In kot vemo, trg se ponavadi obrne v nasprotni smeri pričakovanj. Ampak zdaj imamo zanimivo situacijo. Imamo en kup enih dolgih pozicij, ki so se nabirale preko vikenda, in pa nove kratke pozicije. Tako da vprašanje je, kaj se bo prej pobralo tukaj. Tukaj na 15-minutnem časovnem intervalu na Bitcoinu, to je tale tukaj, vidimo, da imamo čisto volatilnost, čisto neodločenost. No, mogoče malo bolj jasna slika je tukaj na enournem časovnem intervalu, kar se Bitcoina tiče. Tukaj smo včeraj označili tole dvojno dno in pa njegovo neckline mejo. Na 68.000 mi smo tole neckline mejo prebili in zdaj jo testiramo kot podporo. In glede na to, da zdaj nabiramo kratke pozicije, bi po mojem bila večja možnost, da mi gremo ponovno testirati tole mejo na 70.000. Tako da, ja, je kar velika možnost, da jo gremo testirati in smo po mojem od nje zavrnjeni in potem gremo naprej dol pobirati vse stop losse od unih dolgih pozicij, ki so se nabirale preko vikenda. Zdaj, še vedno je pa tukaj tudi možnost za bike. Pri bikih bi pa gledal, da mi tale vrh na 70.000 prebijemo, naredimo podporo in seveda potem šibamo naprej gor. Zdaj, kar se tiče samega gibanja, včeraj smo gledali tudi 13-urni časovni interval. Tukaj je situacija praktično nespremenjena, kot smo gledali včeraj. Mi še vedno delamo tukaj tale dvojni vrh, trenutno, ni se še zaključil. Tukaj je njegova neckline meja na okoli 66.000. Tako da to bo treba vsekakor spremljati. Če se bo tale dvojni vrh naredil do konca, torej, da pridemo do 66.000 in potem to izgubimo in seveda padamo naprej dol. Naslednja meja, pomembna, ki jo imamo tukaj označeno, je 62.000 in seveda lahko bi šli tudi naprej dol do 60.000, da ponovno testiramo tole mejo. Tako da to bi bila nekje trenutna glavna pot, ki bi jo jaz trenutno gledal. In to sem tudi že opozoril. Tukaj na 13-urnem časovnem intervalu se kar nabirajo dolge pozicije, kar ponavadi ni dobro. Tukaj lahko vidimo v preteklosti,
kako so se, kar se tiče Bitcoina, Bitcoin je oranžna črta, Ethereum je tale vijolična, kako so se tukaj nabirale dolge pozicije in smo potem doživeli tale globok padec, za koliko smo padli, samo malo, da izmerim. Torej, od tega vrha pa vse do tle dol smo mi padli za 38%. Tako da, ja, ko mi začnemo nabirati toliko dolgih pozicij, da se prikažejo tudi na takem daljšem časovnem intervalu, je ponavadi čas za skrb. Dajmo zdaj še pogledati Ethereum, kako se kaj Ethereum obnaša tudi tukaj. Lahko vidimo kar precej volatilnosti v zadnjem času, sploh na 15-minutnem grafu. Mi smo imeli tukaj tudi dvojno dno, zelo lepo, jasno vidno na 15-minutnem časovnem grafu in na enournem časovnem grafu. Ga bom še enkrat označil, sproti brišem, zato da grafi niso nasmeteni. Mi smo to prebili in potem smo pri Ethereumu smo v bistvu praktično že izgubili tole neckline mejo in lahko bi rekli, da jo zdaj testiramo kot odporno mejo. Ampak po mojem Ethereum zna biti kar precej bolj volatilen kot Bitcoin. Tudi tukaj so se začele včeraj nabirati kratke pozicije. Očitno je kar nekaj ljudi začelo staviti na padec in tudi tukaj na enournem časovnem intervalu lahko vidimo kar nekaj kratkih pozicij. Ampak po mojem te dolge pozicije, sicer nekatere so bile eliminirane, tukaj pri tem ta zadnjem padcu, niso pa bile po mojem še vse. Po mojem ta glavna količina naj bi bila tukaj na okoli 1900. Ampak glede na to, da se zdaj nabirajo kratke pozicije, sprva sem gledal tole mejo na okoli 2050. Na začetku, še včeraj, ko sem gledal, se mi v bistvu ni zdelo možno, da bi jo morda lahko prišli testirati, no zdaj se mi pa zdi kar precej bolj možno. Torej, imamo jo tudi tukaj, jo bom kar označil, kjer smo se zadrževali kar nekaj časa in za medvede bi zdaj jaz gledal, da gremo mi testirati to mejo, smo od nje zavrnjeni in potem seveda padamo naprej dol, vse do meje 1900, kot kaže tole dvojno dno, ki ga imamo tukaj. Za bike bi pa jaz gledal, da mi naredimo višji vrh od tega tukaj, torej da presežemo 2090, 2100 in naredimo podporo in seveda potem odboj in da gremo naprej gor. Tako da, ja, zelo zanimiva situacija, ki jo trenutno imamo. Kaj zdaj vprašanje je, glede na vso to neodločnost, ki jo imamo, to je vsekakor nekaj, kar hočejo market makerji, glede na vso to neodločnost, ki jo imamo, kaj bo tukaj prej pobrano in kakšna bo pot naprej, ali bodo biki le zmagali, ali pa bodo nadaljevali medvedi. Zdaj trenutno, vsaj trenutno, sem jaz še bolj na strani medvedov, tako da ja, lahko dobimo mi še en padec navzdol. Ampak kakorkoli že, to je pač samo moje mnenje. Kakšno je vaše mnenje? Kar komentirajte od spodaj pod videom.
Vsekakor vsak komentar je dobrodošel, vsako vprašanje je dobrodošlo, tako da kar na dan z njimi. In seveda, če spremljate to kasneje preko YouTuba, se ne pozabite naročiti na kanal, da ne boste zamudili novega videa. Če me pa želite spremljati v živo, se pa kar naročite na moj Patreon in tam bomo to spremljali. To dogajanje bomo spremljali vsak dan ob 9. zjutraj, tako da boste imeli postrežene takoj sveže podatke, kar se tiče gibanja cen na trgu. In vsekakor tudi kakšen všeček zelo pomaga in tako, jaz vam zdaj želim še en lep dan naprej in se vidimo v naslednjem liveu jutri na Patreonu ob 9. zjutraj. Čau, čau!